A imamo vse. Sendviči s posebno ček, nepremočljive vetrovke ček, udobna pohodna obutev ček. Ajde, pičimo. Naslednji, prosim. Ja, zdravo. Mi smo prišli prijaviti dolgi pohod skozi institucijo. Gospod, poglejte, najprej boste šli lepo po številko, počakali, da se vaša številka prikaže tamle na zaslonu in potem boste vstopili z izpolnjenim B315. Ja, fuck. Aktualno-politična redakcija predstavlja cikel dogodkov Novinarstvo in institucije. 6. in 7. maja se bodo v Švicariji nad parkom Tivoli zvrstili dogodki na temo socialne politike, zdravstva, cerkve, gospodarskega kriminala, športa in evropskega povezovanja. Več informacij na 50.radiostudent.si in na Facebooku. Spoštovane poslušalke in poslušalci, pred slabima 2 mesecema smo vstopili v 7. leto papeževanja papeža Frančiška. Zaradi njegovega porekla in interpretacij medijskih izjav je pogosto označen za neke vrste revolucionarna. Na današnji okrogli mizi z naslovom Katoliška cerkev, reforma rimske kurije in teološke paradigme bi se radi izognili tovrstnim pavšalnim označbam in se raje posvetili konkretnim analizam bolj stvarnih in oprijemljivih sprememb. To bomo storili s pomočjo Igorja Bahovca, sociologa religije in docenta na Teološki fakulteti. Pozdravljeni. Branka Cestnika, patra klaretinca in župnika na Frankolovem. Pozdravljeni. In pa Andreja Sajeta, duhovnika, sicer pa predstojnika Metropolitanskega cerkvenega sodišča v Ljubljani in pa tudi docenta na Teološki fakulteti. Pozdravljeni. In pozdrav. Zdaj papež oziroma pontif oziroma rimski škof načeluje Svetemu sedežu, posledično torej tudi Rimokatoliški cerkvi, administrativno telo Svetega sedeža pa se imenuje rimska kurija. Zdaj v času papeževanja Benedikta XVI. Je udarila tako zvana afera Vatilix in zato se je posledično tudi ob njegovem odstopu veliko poudarjalo, da bo naslednik moral reformirati rimsko kurijo. Zdaj, gospod Saje, vi ste tudi doktor kanonskega prava in bi mogoče za začetek lahko malo bolj didaktično pojasnili, kaj sploh je rimska kurija in kaj je njena vloga v vesoljni cerkvi. Ja, omenili ste že rimskega papeža ali Petrovega naslednika ali poglavarja vrhovne vesoljne cerkve. To so vse sinonimi, ki označujejo prvega škofa med enakimi, se pravi naslednika apostola Petra, ki mu je Gospod Jezus zaupal to nalogo vodenja cerkve. Rimska kurija je pa v bistvu sklop organizmov, bi rekli neke vrste sklop ministrstev ali raznih uradov, ki papežu pomagajo pri vodenju cerkve. Jaz sem sam v Rimu bival v letih 1997 do 2003, do spomladi 2003, ko sem bival v nemškem kolegiju in sem prav v središču Vatikana tudi živel. Takrat je bil kardinal Ratzinger predstojnik kongregacije za nauk vere in je vsak teden maševal v naši hiši in smo se takole pri mizi za zajtrk vsak četrtek tudi pogovarjali o vseh teh rečeh, ampak takrat se je zdelo, da so razmere v cerkvi nekako precej zabetonirane, se pravi ustaljene in da kakšnih sprememb ni na veliko. Spominjam se enega pogovora s kardinalom, ko je rekel, da bi rad šel v penzijo, se vrnil v rodno Nemčijo in začel pisati knjige in pač v miru dočakal še starost, ki mu je Bog namenil. Potem pa vemo, da je prišlo do te spremembe, da je postal papež. Sploh pa je prišlo do velikih sprememb v času zadnjega papeža, papeža Frančiška. Zdi se mi, kot da bi odprli eno neprezračeno stanovanje, ker že dolgo časa nikogar ni bilo, ki bi vrata in okno odprl na stežaj. Nekateri tudi pravijo, da gre za svež veter papeža Frančiška in tako je že leta 2013, se pravi kmalu, že en mesec po nastopu papeške službe, že napovedal, da so potrebne spremembe, strukturalne spremembe. In v smislu evangelizacije, se pravi refleksije, zakaj je cerkev poslana, potem čemu so namenjeni vsi ti uradi, da ne bi več služili samim v sebi, ker dostikrat pride tako, da se nek urad ustali v neko delo in pravzaprav pozabi, kaj je njegova temeljna funkcija in temeljno poslanstvo. O tem bomo tudi danes še kaj rekli. Mogoče še povem nekaj stvari o rimski kuriji.
O tem govorijo kanoni, se pravi predpisi cerkvenega prava, v zakoniku cerkvenega prava 360 in pa 361. Torej gre za sklop organizmov, ki pomagajo papežu pri njegovi službi vrhovnega pastirja. To gre za vodenje, se pravi vesoljne cerkve, Sveti sedež je v bistvu skupek vseh teh organizmov ali apostolski sedež, gre za vse te urade rimske kurije. Ti uradi delujejo v imenu papeža, noben od uradov nima namena sam v sebi, tudi če kakšno odločitev sprejme, vedno sprejme v skladu s svojimi kompetencami, ki jih je podelil papež oziroma v imenu papeža. Mi rečemo, da je to nadomestna služba, vikarija. Tako da vse, kar delajo zato, da bi papežu pomagali pri tem njegovem temeljnem poslanstvu, ki je oznanjevanje evangelija in povezovanje vseh cerkva. Papež je simbol in srž, se pravi temelj, stožer, bi rekli, kot pant pri vratih, ki povezuje vse cerkve po svetu. To je zelo pomembno dejstvo, se pravi temelj edinosti med vsemi delnimi cerkvami. To, kar druge cerkve krščanske recimo nimajo, enega enotnega vodstva ali enotne povezanosti. To se mi zdi zelo pomembno poudariti. Tudi papež sam, se pravi, je v službi, ni samo tisti, ki bi vladal, papež vlada s služenjem, se pravi, tudi papež Frančišek reflektira sam pri sebi in tudi skupaj s cerkvijo, kako bi to službo bolje in bolj učinkovito upravljal. To je temelj tudi te njegove odločitve, da bi nekako nov duh zavel v resnici nove evangelizacije. To je sicer stalni proces, že stari latinski rek pravi ecclesia semper reformanda. Se pravi, cerkev je vedno podvržena ali povabljena ali se mora prenavljati, da bi nekako odgovarjala temeljnemu poslanstvu, ki ga je zaupal Jezus sam, o znanju evangelija, in da se ne bi prikradle, kar je vedno skušnjava, razne druge nepravilnosti v cerkev, da bi se od tega poslanstva nekako oddaljili. Zdaj, če bi mogoče vsem lahko bili še malce bolj plastični, se pravi, ne vem, za primer, kakšna je materija, s katero se ukvarjajo te uradi, se pravi, omenili ste recimo kongregacijo za nauk vere, ta je med bolj izpostavljenimi kongregacijami, s čim se recimo ta ukvarja, kaj so še nekatere druge važnejše in katera so tista področja, ki bi jih papež Frančišek želel reformirati. Bila denimo ustanovitev sekretariata oziroma tajništva za ekonomijo. To je bilo prej v okviru državnega tajništva, če lahko mogoče malo bolj pa tudi... Mogoče te temeljne razdelitve povem, kako je bila do sedaj rimska kurija sestavljena. Sedaj se pripravlja nova pastoralna oziroma nova apostolska konstitucija, to je neke vrste statut ali neke vrste temeljni pravilnik, ki bo na novo uredil te urade in jim tudi določil kompetence, nekatere bo združil, nekatere bo pridružil drugim, nekatere bo ukinil, nekatere ustanovil na novo. Tako da ta dokument naj bi šel predvidoma letos in se pripravlja že vrsto let. Drugače pa do sedaj je delovanje rimske kurije urejala apostolska konstitucija, ki se imenuje Pastor Bonus, dobri pastir, iz leta 1988. To je neke temeljne vrste ustavni akt ali neke vrste ustava, kako to deluje v Vatikanu, v rimski kuriji, kako so te službe razdeljene, imenujemo jih tudi dikasteriji ali uradi rimske kurije. Recimo državno tajništvo, ki ima dve sekciji, eno je za odnose z državami, bi rekli neke vrste zunanje ministrstvo. Vemo, da imamo po svetu nuncije, ki so zastopniki svetega sedeža ali papeža pri različnih državah. Sveti sedež ima približno 180 in še nekaj čez diplomatskih odnosov s tolikimi državami in nekaj več kot 120 rezidencialnih nuncijev. Potem je druga sekcija, ki skrbi za redne zadeve, recimo tudi za dopisovanje, ne vem, škofi, ko pripravljajo obiske ad limina in podobno. Potem so pomembne inštitucije kongregacije, omenili ste že kongregacijo za nauk vere, ena najbolj izpostavljenih in vidnih, ki sama beseda pove, da gre pravzaprav za inštitucijo, ki varuje in razlaga, kaj je pravzaprav prava vera. Zgodovinsko gledano je to bila kongregacija, ki so jo rekli tudi sveti ofici ali tudi sveta inkvizicija,
malo v slabšalnem pomenu, lahko tudi poznamo ta izraz. Tudi kongregacija za svetnike je zelo pomembna, tudi potem kongregacija za škofe, ki skrbi za imenovanje škofov, potem kongregacija za kler in duhovništvo, potem kongregacija za vzgojo in izobraževanje, recimo pristojna za fakultete, za univerze in podobno. Potem so sveti, ki so mogoče malo manj pomembni, papiški svet recimo za edinost kristjanov. Potem so sodišča, ki tudi spadajo v sklop svetega sedeža, rimska rota, ki je redno sodišče, ali tudi sodišče tretje stopnje, če gre za primere recimo ničnosti zakona, ki jih obravnavamo na lokalnih sodiščih, če gre na tretjo stopnjo, gre potem na rimsko roto, ki je redno sodišče, lahko tudi za prvo stopnjo. Potem imamo apostolsko signaturo, ki je sodišče administrativne narave, rekli kot neke vrste ustavno sodišče, ki razlaga, ali so bili postopki pravilno izpeljani. Ne sodi samih primerov, ampak sodi, ali gre po pravilnih postopkih nek primer. Potem gre za apostolsko penitenciarijo, ki je sodišče za notranje področje. Recimo, če kdo krši spovedno molčečnost, ko gre za absolutno tajnost in za podobne zadeve. Potem pa so še drugi manjši uradi, omenili ste tudi svet za ekonomske zadeve, ki se na novo reorganizira. Slišali smo, da je šlo za velike nepravilnosti pri upravljanju z denarjem, tako imenovanega IOR-ja, to je Instituto per Opere Religiose, ali po domače za Vatikansko banko, da je šlo za določene nepravilnosti in da je papež naročil, da se vse to pregleda in tako naprej. Ne. Stalno je potrebna pravzaprav neka refleksija in tudi kontrola, predvsem, kadar gre za finance, ker je vedno možnost kakšnih zlorab ali da kdo pač ima kakšen slab namen, ki je zraven. Tako da tudi v tem primeru so bile odkrite določene nepravilnosti. Zdaj, če se še mogoče malo na vas obrnem, gospod Cesnik, prej je bila uporabljena prispodoba, se pravi, da nekdo prezrači prostor. Vi ste sicer tudi študirali v Rimu, ampak mogoče glede na to, da je bilo tudi izrečeno, da je osnovno poslanstvo rimske kurije pomoč pri širjenju evangelija, vi ste mogoče ta najbolj terenski del v tem smislu. Nisem bil za zidovi Vatikana na študiju, ampak pred. In skoraj 5 let sem tudi recimo za Vincencijevo zvezo dobrote stregel klošarjem. In ena točka, kjer smo jih dali hrano ob petkih zvečer, je bila prav zraven Vatikana. Tako da sem bil, bi rekel, kot te rečejo, terenski delavec. Ne? Vatikan sem opazoval skozi zid, preko zida. Ampak seveda sem pa bil le 8 let tam, ne? Pa tudi dokaj blizu sem živel, takoj preko Tibere. In sem marsikaj videl. Marsikaj doživel. Tako kot vse velike inštitucije, tu imamo sociologa, bo potem to boljše povedal, vse velike inštitucije, vse velika združenja so nenehno v nevarnosti okostonelosti ali pa da postane sama sebi namen ali pa da kakšna klika se usede noter v neke pisarne in potem kontrolira ostale. S tem, da še pri teh vatikanskih inštitucijah še dodatna stvar, da se sakralizirajo, ne? Da imajo tisti občutek neke prizvišenosti, ne? Sakralne oblasti nad ostalimi. In jaz vem, kako so na začetku sem še jaz tudi kot mlad študent padal na te fore, ne? Če si srečal enega monsenjorja, ki je delal v Vatikanu, on bil več vreden kot 10 župnikov, ki so delali v predmestju, več vreden v smislu neke posvečenosti, ker pač je bliže papežu, ker je tako, to malo mitološko, ne? No in te stvari zdaj papež Frančišek razbija. Jaz si ga kar predstavljam, on je bil škof v Južni Ameriki, terenski delavec, ne? Živel preprosto in potem si ga predstavljam, v prejšnjih 10 letih je moral iti v Rim na neki pogovor ali pa na neki sestanek in je moral tam trepetati na enem hodniku, pa čaka, da je en monsinjor mu odprl vrata in ga popeljal z neko zvišeno gesto noter in tak, ne. Ko je škof po teologiji papežev sobrat, ne, to je kolegialnost. In vatikanski uslužbenec, teološko gledano, ni več kot škof. Ampak ravno to se je dogajalo, ne, da so vatikanski uslužbenci ali pa tiste funkcije dobili ta sakralni pridih. Saj vemo, kardinale se je oblačilo v večmetrske škrlatne vlečke še 60-70 let nazaj. Ne. No in to se spreminja. Spreminja se pa preprosto tudi še z drugega vidika. Cerkev več ni evropska. Je rimska, ampak ni več rimska v smislu tako močno zaznamovana z centrom, kot je bila še 50 let nazaj. Ne. Postaja svetovna, danes ni več naroda, v katerem ni avtohtonih kristjanov praktično,
v svetu, krščanstvo je prva, zares globalna religija, ker ima avtohtone kristjane povsod po svetu. In ta veliki svet je spregovoril, ne more zdaj tega pol kvadratnega kilometra, koliko je veliki Vatikan, več biti tako močan in tako centralen, kot je bil nekoč, ko je vendarle recimo 2/3 katolištva je na južni polobli, od mehiško-teksaške meje dol, oziroma od južno od in vzhodno od Sredozemlja. Ni v tem tako imenovanem prvem svetu. In te 2/3 katolištva nima toliko kardinalov, koliko je njih. Daleč od tega, ni tako zastopana recimo pri samem konklavu. Tako, torej, na nek način se zdaj dogaja tudi ta svetovna cerkev. Ja, mogoče tukaj pa vprašanje tudi za vas, gospod Bahovec. Zdaj nekako včasih lahko dobimo občutek, da so s to reformo cerkve mogoče bolj obsedeni tisti, ki so zunaj nje, pa zgolj opazovalci, kot pa mogoče sami člani občestva, pa sploh mogoče duhovščina. Zdaj, a se vam zdi, da cerkev, kot trenutno stoji, še vedno odgovarja, oziroma nasploh rimska kurija, mogoče ta bolj administrativni del odgovarja nekim potrebam terena, se pravi duhovnikom, laičnim delavcem, ki delujejo pri širjenju evangelija, redovnikom in tako naprej. Ja, jaz bi mogoče začel z dvemi opaskami. Mogoče včasih prezremo na to, da ta papež je prvi papež res globalnega tipa. In to, kar je bož rečen, on je prinesel duha Latinske Amerike, ki ni evropski duh. Ne da je zoper, ampak je nekaj specifik. In to je ta globalizacija, ki jo včasih pozabimo. Globalizacija ni, da bo ameriška kultura šla po svetu. Je šla ameriška kultura zelo močno po svetu, ampak bo šla tudi na nasprotno smer. Ta vzajemna prežetost sveta, ki je nastala v zadnjih desetletjih, pol stoletja, se zdaj izrazito kaže v cerkvi. In to papež tudi skuša nekako uveljaviti iz preprostega razloga, ker življenje kot poteka in problemi in rešitve so vse globalnega tipa. Ne da se najti rešitev, ki bi katerokoli večje vprašanje, ekonomsko, ekološko, kulturno pogledamo, pravično ni mogoče rešiti znotraj enega dela kontinenta Srednje Evrope, pa enega kontinenta samega. In kolikor je bil papež Janez Pavel II. Človek srečanja vzhoda in zahoda Evrope, ker Krakov je točno tam, kjer se srečujeta te dve, poleg Slovenije in par drugih krajev v Srednji Evropi, je ta papež tisti, ki je nekako zna prisluhniti tem različnim kulturam in se točno vidi, da tudi postavlja kardinale iz različnih dežel, da se to nekako tudi v instituciji pokazalo. To je ena stvar. Druga stvar je, seveda so ljudje v cerkvi, kleriški del in mi laiki, s spremembami bolj ali manj seznanjeni in se nas dotika. Zlasti so občutljivi tisti, ki so imeli moč in jo ne bodo imeli več do te mere, kot so imeli včasih, ampak zadaj gre za nekaj drugega. Zadaj gre za to, da po tolikih stoletjih se je moderna doba zaključila. Konec je, celo to je rekel naš slovenski sociolog Tomaž Tukma, da je konc post-konstantinovskega obdobja religij, ne samo krščanske, kar pomeni, da treba iskati eno novo pot. In mislim, da ta papež je zelo dobro razumel, da smo v obdobju, ko se išče drugi korak Vatikanskega koncila, in seveda cerkev bo imela neko obliko institucije, ampak ta oblika, ki je stoletja v moderno obdobje obvladovala, skoraj bi človek rekel, poldržavna struktura cerkve. In včasih pa je spor država cerkev tudi v tem, ker je oboje bilo podobno organizirano. To je mimo. Mimo pa ne pomeni, da je šlo kar tako mimo, ampak nekateri so pač zazrti v preteklost, nekateri so zazrti naprej in v tem iskanju pride pa do teh napetosti. Zagotovo je pa ta papež nekdo, ki ima posluh za človeka in vidi, da starim načinom delovanja ne more krščanstvo izvajati bližino ljudem. Torej, bližina ljudem, ki se kaže tudi v reformi kurije. In drugi problem sodobne kulture, vsi vemo, da je postmoderna kultura zelo relativistična. Ljudje danes težko reflektirajo, torej, zato je pa potegnil zelo močno to tezo, moramo v cerkvi spraviti čez neko refleksijo.
Zakaj? Če želimo svetu pomagati, moramo odpreti kot preroški glas to, da ljudje skupaj pridejo in se skupaj pogrejo. To je ne voditi, ne sedeti en voditelju, ne voditi način voditelja, ki je močen, ima za sabo kogarkoli pač pripadnik, ampak spraviti skupaj ljudi in voditi tako, da se bodo glasovi slišali, da se bodo poslušali, to kriba ne zadnje sinoda. No, nekateri tega nimajo radi, ker strn način vodenja je bil pa drugačen. Mogoče več o teh vprašanjih nekoliko kasneje, če mogoče še poskusimo nekako sežeti ta administrativno-reformni del. Zdaj vi ste omenjali, se pravi, letos se pričakuje torej ta neke vrste ustava. Zdaj sicer vemo, da so se neke manjše spremembe v rimski kuriji dogajale vse čas, da so se ustanavljale razne dikasterije in tako naprej. Tukaj pa v bistvu, če prav razumem, gre pa za neko pričakovanje celostne reforme. Ja, v bistvu papež Frančišek je pospešil nekatere spremembe, tako recimo v zakoniku cerkvenega prava. Če omenim samo leta 2015, naprimer, je bil en del zakonika cerkvenega prava prenovljen, ki se tiče postopkov ugotavljanja ničnosti cerkvenega zakona, naprimer kot en primer. In še vsako leto je bilo nekaj sprememb, tako da je ta sprememba, ki bo sedaj prišla, v bistvu vse to že nastaja, že vrsto let. Že v bistvu že prej, pred podprejšnjim papežem. Tako da ne gre zdaj za absolutno novost, da bi zdaj ta trenutek bilo vse nekaj na novo. Eno od načel je to, papež izpostavil gradualnost, se pravi postopnost. Ne moreš čez noč vse spremeniti. Spremembe so boleče, zato je potrebna, kot smo slišali, refleksija, je potrebno vključiti noter cerkev kot celoto. Papež je že to gesto, da se je naselil recimo v hiši Sveta Marta, kjer živijo noter mnogi uslužbenci in škofje, ki pridejo. Že s tem je pokazal, da želi slišati, želi ob zajtrku recimo poslušati, kaj bo rekel en škof, iz prve roke slišati recimo, kako cerkev živi, ker prejšnji papež je bil zelo izoliran in so informacije do njega prihajale zelo selektivno recimo. Medtem ko ta papež resnično želi slišati in tudi ko so, recimo, ko gre za sinodo, imeli smo sinodo o družini, eno izredno, pa eno redno sinodo recimo, ali pa naprimer, ko gre za obravnavo spolnih zlorab, on vedno želi slišati ljudi iz terena, pa ne samo škofe, pa ne samo duhovnike, laike, želi slišati žrtve, želi slišati ljudi, ki živijo daleč od tukaj, ki so v oddaljenih krajih sveta, želi slišati, kako cerkev živi, kakšne ima potrebe, kako čuti izzive današnjega časa, kaj ljudje mislijo, kakšne spremembe so potrebne, tako da papež ne dela nekaj na svojo roko. Čeprav je občutek včasih, da dela zelo instinktivno, se kar nekaj spomni, nekaj naredi, mogoče tudi to malo tudi drži in je tudi težava, recimo tudi za nas na cerkvenem sodišču, ko pridejo nekatere spremembe, ki se nam zdijo malo neracionalne ali nepotrebne, ali celo včasih nam prekrižajo naše načrte, v smislu imamo neke norme, ki so ustaljene in dobro delujejo in zdaj smo prišli v neke nove težave, recimo, s temi postopki. Tako da na vsak način spremembe so potrebne. Predvsem pa je cerkev vedno bila in je povabljena k refleksiji, samo ta papež, kar je posebnost, se je že takoj od začetka zavzel za to, praktično že prve mesece. Vemo, da nekdo, ki pride na novo delovno mesto, če želi nekaj spremeniti, se mora tega lotiti takoj. Če počaka 2-3 leta, potem ne bo spremenil ničesar. Sploh pa ne, če gre za starega človeka. In vemo, da je papež v bistvu že starejši in to, kar dela, je v bistvu čudež, da se loti enih takih kopernikanskih sprememb, ko se zgodijo mogoče na nekaj 100 let v cerkvi. Ja, tako. Svet se spreminja. Jaz bi tu upozoril en droben podatek, ki morda enemu zunanjemu opazovalcu o življenju cerkve nič ne pove, skriva pa v sebi vse te formule sprememb. Recimo, mislim, da 2 leti nazaj je neka zveza ali koordinacija svetišč, ki jo Vatikan koordinira, da ne vem točno, kako se imenuje ta urad, je bila premeščena pod dikasterij za evangelizacijo. In bi zdaj rekel, ja, kak zdaj to, ne, pač se ti zdi samo ena taka operacija, administrativna, mogoče praktična, v bistvu pa je vzadaj ena analiza enega duhovnega stanja v Evropi, recimo, kjer svetišča privabljajo še vedno veliko množic ljudi, medtem ko župnije pešejo.
svetišča niso v krizi. Tudi v Sloveniji, Brezje, Ptujska gora niso v krizi, čeprav so kakšne župnije v krizi. Imajo tisti dotok romarjev, imajo dotok turistov in tujcev. Zlasti pa v tem tudi velika svetišča po Evropi, ki so tudi umetniško, zgodovinsko zanimiva, ne, Notre Dame zdaj recimo, ne, imamo pred sabo, imajo ogromen dotok tujcev. In kaj so oni prišli tja pogledati? Ja, zgodovino krščanstva, neko krščansko sporočilo skozi kamen in arhitekturo. Kaj mi naredimo? Ja, lahko evangeliziramo. Ne? Torej, in potem pa ti postane jasno, zakaj potem ena taka zveza svetišč pride pod dikasterij za evangelizacijo. In verjetno bi še, če bi šli tako analizirati posamezne te spremembe, bi videli, da spodaj je dejansko analiza nekega stanja, ne? Neke številke so v zadju. Jaz se samo spomnim ena takšnih stvari, recimo, ko je padel komunizem, 89, 90, 91, tiste velike spremembe, je bil v Vatikanu ukinjen ta, ko je še tudi naš kardinal, takrat še ni bil kardinal Rode delal Svet za kulturo. Svet za kulturo, torej za dialog z neverujočimi. Ja. En urad za ateiste, torej je bil ukinjen in bil premeščen v svet za kulturo. Spet ena miselnost. Ateizem ni več ideološki, ateizem ni več državni, ateizem je zdaj stvar, ga obrazujem kot stvar kulture, miselnosti, ne? In bolj spada pod kulturo, kot pa neka samostojna enota. Skratka, takih sprememb bo zdaj v prihodnje, jih bomo videli, se nam bo cela paleta, kot je že Andrej povedal, cela paleta tega bo, ene bodo šokantne, ampak v ozadju pa je dokaj natančno spremljanje stanja na terenu. Zdaj prehajamo v drugi, mogoče malo bolj obširni del današnje razprave. Ta bo posvečena cerkvenemu nauku in zdaj se bom navezal že na neke stvari, ki ste jih odprli. Mogoče najbolj aktualna in kontroverzna tema ta trenutek je gotovo nauk o družini oziroma malce bolj specifično o zakonski zvezi. Zdaj ravno v teh dneh je 19 katoliških duhovnikov in laikov pozvalo škofe, da papeža označijo za heretika zaradi apostolskega pisma Amoris Laetitia, torej radost ljubezni. Zdaj v središču nekako te kontroverze, ki ima več različnih simptomov, ta omenjeni je zgolj en, je odnos cerkve do vprašanja ločitve oziroma neveljavnosti zakonske zveze in s tem povezanimi recimo temu zakramenti. Zdaj tukaj bi mogoče omenil dve stvari. Prvo ste že omenili vi, se pravi reforma postopka za neveljavnost zakonske zveze, torej iz leta 2015, in pa seveda Amoris Laetitia, torej ta postsinodalna papeška spodbuda iz leta 2016, sledila je dvem sinodam, pa zdaj bomo šli pa postopoma po vsako od teh stvari poskušali razčleniti. Začnimo kar nekako z jedrom, se pravi z doktrino glede zakonske zveze. Zdaj v Rimokatoliški cerkvi torej ločitev kot taka ne obstaja. Obstaja zgolj ugotovitveni postopek za ugotovitev neveljavnosti zakonske zveze. Zdaj bi vas prosil mogoče iz Keta, vemo, da to spada res med enega od bolj temeljnih postulatov, celo na Jezusove besede, se tukaj lahko sklicujemo, pa mogoče tako, kar, če bi vi. Torej, ta dokument je res velika novost in je zelo pomemben. Jaz vam lahko tukaj povem, da ga obravnavamo tudi študenti na teološki fakulteti, trenutno v dveh različnih skupinah. V eni skupini so sami bogoslovci, v drugi skupini so sami laiki, sami dekleta, nekatere tudi niso verne med njimi. In jaz jim dam to za prebrati, za vzporedno čtivo. In ko to preberejo in ga potem predstavijo, lahko rečem, da so vsi, še posebej tisti, ki niso namenjeni duhovniški službi, se pravi laiki, ne se bodo to tisti, ki so verni ali pa celo neverujoči, da so zelo nagovorjeni, predvsem nad načinom pisanja in nad spoštljivim odnosom do današnjega človeka, tudi do tako imenovanih, kot rečemo, neurejenih primerov. Papež se nekje vpraša,
Kaj pa so urejeni primeri? Kdo pa lahko reče zase, da je zdaj v skladu, da živi popolnoma v skladu z Božjo voljo in da ne krši nobene zapovedi ali nobenega predpisa? Takega primera praktično ni. Torej, dokument Amoris Laetitia ali radost ljubezni, veselje ljubezni, ne govori predvsem o ločitvi. Najprej govori o veličini zakona, o tem, kako je to nekaj lepega, da je to Božja zamisel od zadaj, da je Bog ustvaril človeka kot moža in ženo. In danes, če vprašamo mlade ljudi, študente, vsi si želijo enega lepega odnosa. Ne glede na to, ali so verni ali so neverni, kakšne vere so, sploh ni pomembno. Družina, odnos med možem in ženo, med fantom in dekletom, med partnerji, se pravi, je nekaj izjemno spoštovanega in nekaj, kar si praktično želi vsak človek. In papež to izpostavi. Potem izpostavi temelje, ki so v naravi človeka, ki so v naravi stvarstva, ki so v Svetem pismu. Omenili ste Sveto pismo, lahko se spomnimo Jezusovega stavka, kar je Bog združil, naj človek ne loči. Ampak mi pa na cerkvenem sodišču ugotavljamo včasih to, da ne tiščimo skupaj, kar Bog ni združil, pa so ljudje nasiloma združili skupaj. Se pravi, ni bilo dejanske, tudi ne Božje zamisli, da bi dva prišla skupaj, se ljudje enostavno zmotijo na začetku in mi to na cerkvenem sodišču ugotavljamo, tako imenovano ničnost zakona, ne da zakon razveljavimo, ampak ugotovimo, da je bila neka hiba prisotna v trenutku sklenitve zakona in ga zaradi tega razglasimo za neveljavno sklenjenega. V preteklem letu smo zaključili 53 primerov in od teh je bilo 49 zakonov razglašenih za nične. Naprimer simulacije privolitve, izključevanje otrok, izključevanje zvestobe zakonske, se pravi v trenutku sklenitve zakona. In kar hoče torej papež povedati s tem dokumentom je narediti eno refleksijo. Ta dokument ni samo papežev dokument, dokument je nastal na podlagi 2 sinod, na podlagi razprav. Zato je krivično, da je papeža zdaj označujemo kot heretika ali kakorkoli, ne, ko v bistvu gre za sporno eno opombo, to, kar je sporno. Če smem samo en medklic, se pravi, samo tako, da se vsi razumemo, sinoda, če lahko čisto na kratko. Sinoda, kaj je to sinoda? Tako je. Ja, sinoda je v bistvu način razpravljanja ali vodenja cerkve, ko papež ob določenih časih, to je po drugem Vatikanskem koncilu nastalo, se pravi, gre za redno obliko sodelovanja pri vodenju cerkve, ko povabi škofe ali pa vsaj njihove predstavnike iz vsega sveta, vsi seveda ne morejo priti, imamo tako imenovane redne sinode. Sinode je v bistvu stalni organizem, se pravi stalni urad tudi v Rimu, sestaja se na vsakih nekaj let. Če gre za redne sinode, gre za tako, kot je šlo za družino, včasih gre za izredne sinode, kot gre recimo za Ameriko, za Oceanijo, za ne vem, za posebno vprašanje, za Amazonijo recimo zdaj. Tako da gre za neke vrste razpravljanje o neki pomembni temi ne samo za cerkev, za človeštvo v bistvu. Ne? Tako da gre za neko temeljno refleksijo. In družina, vemo danes, vsi si je želimo, vsi bi radi imeli dobro družino, po drugi strani so pa pogoji taki, da si mnogi težko ustvarijo, da je družina v krizi, da se mnogi zakoni ločijo, da mnogi zakoni ne uspejo iz različnih razlogov. Se pravi, papež je želel s to sinodo, z 2 sinodoma reflektirati, kaj je tudi pri nas narobe, oziroma s čim mi lahko svoje misijonsko evangeljsko poslanstvo popravimo, spremenimo, da bi tudi lepoto družine pa zakonskega življenja mladim približali, da bi tudi sami razmišljali, da bi se dobro na to pripravili, ne samo, da bomo ločevali ali pa ugotavljali ničnosti zakona. To so neke posledice, to so marginalne zadeve. Prav, gre za temeljno, da bi ljudje začutili, kako je to nekaj velikega in da je to pravzaprav Božja ustanova in da Bog, sakrament pomeni, Bog vstopi v najin odnos s svojo milostjo. Gre za tripartitno pogodbo, pravijo na vzhodu, pravoslavne in tudi naše katoliške vzhodne cerkve, ko kronajo nevesto. Gre za Božje zavezništvo, midva in Bog, ki vstopa v najin zakon. Midva nisva sama, midva dobiva Božjo pomoč. To je vprašanje vere in temeljnega zaupanja, da ni samo odvisno od najine ljubezni. Najina ljubezen je pravzaprav odraz Božje ljubezni do človeka, ki nas ima rad, ne glede na to, ali sem jaz slab, ali sem dober, ali zmorem ali ne zmorem. In papež hoče povedati, tudi če nekdo ne zmore, je dobrodošel v cerkvi. Tudi nekdo, ki je ločen, ki mu mogoče zakon ni uspel, je dobrodošel in je naš član. To je bistvo. Samo en medklic. Mogoče še o sinodi. Sinoda pride iz grške besede, ki pomeni kaj? Priti skupaj,
prinesti to, kar ima človek v srcu, če so škofje, morajo vse bolj prinesti vse, kar so lokalne cerkve, se pogovarjati tako, da drugega slišiš, ne da ga preglasiš, ampak da ga slišiš in skupaj biti v odnosu do Boga, do svetega duha, da se pride do nekega odgovora. Torej, sinoda je tipičen skupnostni način reševanja vprašanj, kjer pride res do te dinamike medčloveške in z Bogom in tukaj se izključi vsak princip tega, da za tem, kar je sinoda sklenila, je en človek. Ne? Torej, napad na papeža je napad na kardinalski zbor, na škofe, na svetovno cerkev. Je treba to vzeti zelo zares, ker je v veliki večini na presenečenje prišlo do pri 85%, to so neverjetne številke. Ne? Tako da obesiti se na en člen pomeni ne brati celote. Ampak vendarle mogoče ravno ta opomba, no, ki ste jo vi omenili, je tudi tisto, kar je nekako sprožilo največ polemike. No, pa ne zdaj zgolj pri teh 19 duhovnikih in laikih, ki so to zadnjo pismo napisali, ampak mogoče tudi že takoj po izdaji Amoris Laetitia, ko je strani 4 kardinalov prišla tako imenovana dubija, se pravi neka zahteva po razjasnitvi določenih nejasnosti in v bistvu vprašanje, ki je nekako tukaj v centru tega, pa dajmo reči konflikta, no? Čeprav je kar ostra beseda, ampak je vprašanje tega, da ljudje, ki nekako živijo v stanju ilegalne kohabitacije ali pa javnega prešuštva, ne? Da bi morali nekako imeti, mislim, zaradi usmiljenja cerkve, dostop do svetega obhajila. To mislim, da je tukaj ta, se pravi, zdaj nekako to jedro kontroverze v tem smislu. In zdaj tukaj se seveda postavi vprašanje, ne, ker ta zdaj sama papeška spodbuda Amoris Laetitia nekako res ne daje jasnih odgovorov na to vprašanje, čeprav je mogoče papež afiniteto do tega, da se pravi tudi ločenci prejemajo obhajilo, izkazal že kmalu po svoji izvolitvi z enim predavanjem, mislim, da kardinala Kasparja. Na kakšen način, se pravi, zdaj mogoče kar... Jaz sem v predavanju kardinala Kasparja prevedel v slovenščino in smo ga pri Mohorjevi v Celju izdali že pred sinodo o družini. Torej, točno dobro ste povedali, zelo preprosto, ne, tako kot recimo verniki, kot župniku rečejo, zakaj ne smem obhajilo, če pa imam vero, če sem pa pobožen, če si pa želim božjega doživetja ali duhovnega doživetja, samo zato, ker sem ločena, ne, pa še ne po svoji krivdi včasih, ne, ker me je zapustil, ker me je prevaral ali pa kaj. Ta vprašanja, to nam se zdijo, nekomu od zunaj se to pač zdi pač ena taka neka mogoče površna duhovna drama, pri enih ljudeh pa to zelo globoka duhovna drama. In papež res ni dal, mi nimamo zdaj odgovora, zdaj pa greste vsi ločeni, lahko kopilo daleč od tega odgovora ni, ampak nekako tako, kot so rekli, papež ni odprl vrat, je pa pokazal, da je ključ nekje pod predpražnikom skrit, ne. Torej, naj še reflektiramo, naj še razmišljamo, zdaj precej se oziramo na vzhodno cerkev, tudi kardinal Kaspar v tistem predavanju je nekako ta vzor vzhodne cerkve, se pravi pravoslavne, večinoma, no, ko rečemo vzhodna, torej, ki pa ima to možnost. Ampak tudi tam je to možnost, pride šele po enem duhovnem preverjanju, razčiščevanju, očiščevanju, pobotanju, ne samim sabo in z Bogom, nekako, da pride do te možnosti, da cerkev blagoslovi tudi takšen zakon, ki torej ni zakramentalen, ampak po neki naravni poti pa vendarle sta skupaj, imate se rada, ti ljubezni človeške ne moreš zanikati, če tudi se je zdaj zgodila izven zakramenta, ne, tega ne moreš zanikati in ne moreš pohoditi. Torej, in da se v teh primerih lahko tudi stopi obhajilo. Ampak zaenkrat mi v katoliški cerkvi nimamo takega predpisa, da bi to bilo zelo jasno. To nekako je bolj predpuščeno duhovniku, spovedniku, duhovnemu voditelju, pa tisti osebi, ki ima to težavo, da se z njim pogovori. Ne. Ja, v bistvu je bila odprta ta možnost, se pravi, kardinal Kaspar je v tistem svojem znamenitem govoru, ne, predavanju nakazal, da je potrebno
iti v postopek razločevanja, se pravi v nekem duhovnem pogovoru ali v duhovnem procesu, ko nekdo z duhovnikom ali škofom reflektira svoje življenje, naredi nek napredek, neko pot spreobrnenja, da je treba tega človeka obravnavati drugače kot nekoga, ki se požvižga na vse in mu vera nič ne pomeni in mu je vseeno, da gre k obhajilu ali ne, da je med njima razlika, da je treba razlikovati ta dva primera. Ne reče, en gre lahko obhajilo že, drugi pa ne, ampak reče, so različni primeri in treba jo vzeti v obzir, da so med nami različni primeri in da pogledamo, kako ti primeri izgledajo, da smo sočutni, da se s temi ljudmi pogovarjamo, da jim povemo, da niso izločeni. Jaz to na cerkvenem sodišču, ko se srečujem dan za dnem s strankami, torej nekateri, večina nima takih težkih problemov s tem, ampak nekateri pa imajo resnično problem. Ko recimo, če ne morejo dobiti ugotovitve ničnosti zakona, pa reče in možakar, ja, kaj naj jaz naredim, žena me je prevarala, išla z drugim, zdaj pa jaz sem pa sam. Župnik mi je rekel, jaz ne smem k obhajilu. A ne bom pa jaz zdaj sam, ne vem, 30-35 let star, celo življenje imam prijateljco, kaj ne naredim zdaj, ne? Nimam odgovora. Ampak po drugi strani pa rečem, lejte, obhajilo je zelo pomemben sakrament, ampak ni to zdaj moja absolutna pravica, to je v bistvu neke vrste dar, božji dar za nas in če jaz tega ne morem, imam pa druge načine in sredstva, da se lahko zveličam. Obhajilo ni nujno potrebno za zveličanje. Če jaz tega ne morem prijeti po nekih predpisih cerkve, če cerkva reče, v tvojem primeru zaenkrat ne gre, pač to spremem, berem svetopismo, grem k maši, imam še druge načine. Ampak, kot rečeno, zdaj so razprava v tej smeri je odprta, papež je nakazal, treba o tem razmišljati, treba je se pogovarjati in iskati rešitve, kako bomo to naredili. Na to so se odzvali tisti kardinali, pa še nekateri drugi, tudi mi smo bili nekateri udeleženi, tudi mi dva smo bila na neki taki debati, malo po tisti spremembi z Brankotom, kjer so nekateri ali pa eden od najnih sogovornikov zahteval jasen odgovor, ja ali ne, ja ali ne. Torej, tudi papež Frančišek reče, ne morem jaz kot papež ali pa kot cerkev dati takoj odgovorov na vsa vprašanja, je nemogoče. To je tudi ena od temeljnih načel je pri teh spremembah, ki se dogaja, je subsidiarnost. Naj še do drugi tudi sprejme odgovornost, škof pa duhovnik. Tudi mene kot pravnika, dosti duhovniki vprašajo, imam tak pa tak primer, kaj ne naredim? Jaz pa vedno rečem, a si duhovnik, si duhoven človek, moliš kaj, si izobražen, sprejmeš odgovornost, razmišljaj in pogruntaj sam, kaj boš naredil. Nekatere vprašanja so pa taka, na katere mi ne moremo najti odgovorov, sploh pa ne takoj, ampak smo pa povabljeni, da o njih razmišljamo, da molimo, se pogovarjamo, izročamo in prosimo tudi Svetega Duha, da bi nam dal pravi uvid. To, da je cerkev potrebna neke prenove pa spremembe, tudi pomeni, da nam bo Bog dal tudi v našem prizadevanju in iskanju tudi nekega navdiha, kako Bog želi, da določene stvari rešimo v prihodnosti. Se pravi, določene spremembe bodo prišle v duhu časa in v skladu z našim res iskrenim naporom, da pridemo do resnice. Tako da omenjena je bila pravoslavna cerkev pa poznala učitev zakona. Recimo, če se ugotovi, pač je ljubezen recimo umrla ali ni uspel in to cerkev sprejme, s tem, da drugi zakon pač dovoli, po drugi strani pa rečejo, tudi če zakonec umre, je še uni zakonec, ki živi še vedno vezan na njega in rabi, če se ponovno poroči, spregled od tega. Tako da imamo, bom rekel, zelo kontradiktoren pogled v primerjavi z našim katoliškim pogledom na krščanski zakon. Sem se pogovarjal večkrat s pravoslavnimi profesori iz Beograda, ko pridejo vsako leto k nam na obisk na Tomaževo proslavo, na praznik naše teološke fakultete v Ljubljani, so rekli, sem vprašal, kako vi to razumete, kako ne jaz to zdaj razumem. Pa mi je rekel en od teh profesorjev, pa vi vidite to ovako malo više racionalnije, a mi gledamo ovako malo širše, duhovnije. In to je razlika med temi pravoslavnimi cerkvami in vzhodnimi cerkvami, ko poskušajo tako imenovano oikonomijo cerkve, se pravi nek duhovni zaklad cerkve, v dobro človeka nekatere stvari razlagati bolj široko. To je razlika med njimi in nami. Mogoče dve opombi tukaj, veliko rečeno, ampak se mi zdi, da ena stvar je zelo jasna. Vsi ti primeri niso predmet pravnega obravnavanja in konec, ampak vsi ti primeri so predmet enega procesa, pogovora, duhovnega srečanja in tukaj je vključen nekdo, ki človeka spremlja in seveda tudi pravo, ampak
skupaj gre za en proces. Torej, ne gre za nek akt, ki bi se pred sodiščem ali pred neko institucijo, ampak gre za proces, da se skuša iti v bližini s človekom, s konkretno situacijo, korak za korakom, in proces je lahko tudi več mesecev, več let. Ne? Tako da se poudari pa kaj, da vsak, ki je v tej situaciji, je del cerkve. Nobena izključenost, nobena distanca in hkrati ni enostavne rešitve. Treba je videti, zakaj gre v resnici. Ne? In kot je bilo rečeno to, veste, pravoslavni so zanimivi. Jaz kot poročen bom dal eno opombo tukaj, ki je tudi eden iz beograjskih profesorjev povedal, so imeli en pogovor o zakonu in družini in kot je vodil, je rekel, ja, tukaj smo malo taka čudna družba. Nekdo je preveč usposobljen, ne sme kaj dosti reči, ker so imeli nekaj muslimane, ki imajo več kot eno ženo, nekateri, ki so bili celibateri, niso imeli nobene žene, torej kako o zakonu govoriti. Torej, sam malne se takih, ki imamo ženo, on tudi profesor tudi ne, in govorimo. Ne. Gre namreč za to, glejte, med pravoslavci in katoličani je zakon zakrament, pri protestantih ni in tam se lahko stvari drugače rešujejo, kar pomeni, da ne gre za odločitev za nekaj časa, gre za zvestobo. In tukaj se pa tudi kaže ta mičkana razlika, ki je bila omejena. Pri pravoslavcih se nekako tako reče v redu, dokler naju smrt ne bo povezala. Katoliški cerkev je bolj pravniški, seveda rimska cerkev, rimski imperij, veste, to je treba razumeti, da tukaj so tisočletne kulturnih ozadij, je pa dokler naju smrt ne loči. V tem smislu je ta duhovni pogled bližje, bolj močno prisoten v pravoslavnih cerkvah, ampak prav s to spremembo, ki je bila s sinodo nekako dokaj soglasno sprejeta, da se skuša videti zate, ne ali je zakon veljaven ali ni veljaven, ampak moč zakramenta, blagoslov, lepoto, veselje. Gre za velik premik tudi v katoliški cerkvi. Kot sociolog bi tukaj nekaj dodal, pogledajte, vse je družina del krize. To je treba biti ničkam bolj previden. Res je, da se več kot polovica otrok v Sloveniji rodi recimo zunaj sklenjene civilne zakonske zveze, ker je taka mera, ki ima urad za statistiko pri nas. In ko se pa vprašaš, koliko otrok mlajših od 4 let, 5 let, mlajših od 25 let živi pri obeh starših, večinoma pri rodnih starših, dobiš podatke 75%. Mnogi med njimi imajo velike težave v odnosu med seboj, da bi sklenili trajno zvezo, ker je zakonska zveza, ali to je odnos med moškim in žensko, oziroma paru. Nobene težave ni pa v odnosu do otrok, ker se zdi samoumevno, da oba starša skrbita za otroke. Tako da tukaj je čas se zelo premika, ni enostavnih in samo enojnih pogledov, ampak gre za kompleksen premik in prav to povabilo k širši skupnosti, ki je povezana, da se s tem vprašanjem nekako sooča, mislim, da je zelo živo. Tako da tukaj je treba mirno priznati, to so velike spremembe po eni strani, po drugi strani pa treba čisto mirno priznati, v bistvu sprememb ni, ker temeljni nauk cerkve je čisto enak. Ampak način, kako se dela, tukaj je pa za velike spremembe in vrnitev k koreninam, tukaj pa gre za premik pozornosti, ki mogoče je bil manj prisoten v zadnjih stoletjih v katoliški cerkvi. Mogoče bi imel čisto eno opombo, oziroma neko svoje opažanje. Zdaj, recimo, večkrat ste omenili, se pravi, da neko predalčkanje ni na mestu, se pravi, da so vendarle situacije kompleksne, da so zgodbe težke, različni primeri in ne moramo vse dati v isti koš, ampak na nek način pa v bistvu je treba tudi razumeti mogoče te bolj tradicionalistične glasove znotraj cerkve. Mogoče po drugem Vatikanskem koncilu se je seveda dogajalo marsikaj, pa se je ukinila tridentinska maša, pa tako naprej, nisem ukinila. Se razumemo. Ampak to, kar pa mogoče ravno s to Amoris Laetitijo ali pa stvari, ki grejo v to smer, je pa res nekaj zelo temeljnega. Se pravi, res se navezuje nazaj direktno na besede Jezusa Kristusa, se pravi, kar je Bog združil, naj človek ne loči, pa tudi nadaljuje se v tem smislu, da naslednja zveza, pač, če je bila prva veljavna, nekakor ne more obstajati. In tukaj mogoče zdaj spremenil se je postopek za ugotovitev neveljavnosti zakonske zveze, se je nekoliko poenostavil. Mislim, da so bile tukaj
tri glavne točke, se pravi, ena je ta brezplačnost, ki se je ponekod že izvajala, brezplačnost postopka, potem je škof ima celo zadnjo besedo. Torej, temeljne spremembe so sledeče. Najbolj pomembna sprememba je, da ni druga stopnja več potrebna. Načeloma še obstaja, če se stranka pritoži, misli, da je bila krivica prizadejana, da ni res to, kar je sodišče ugotovilo, se lahko pritoži na drugo stopnjo. To je ena velika novost, potem druga velika novost je tako imenovan kratek postopek pred škofom, ki je pa v bistvu izjemno redek. Pa nas pomeni, da zdaj 3 primere, recimo, tudi druge škofije po svetu imajo izjemno malo primerov, to gre za primere, ko gre za evidentno jasne razloge za ničnost že v samem začetku. Taki primeri so pa izjemno redki. In da se oba s temi razlogi tudi strinjata, oba zakonca, da prideta in se tam lahko lepo pogovarjamo o njima, o njunih namenih, o kako sta zakon sklenila. Ker nekateri primeri so taki, da na začetku to zgleda, ampak potem se spreta že v bistvu v prvem srečanju, zdaj kdo je kriv, pa zakaj zakon razpada in tako naprej. Glede brezplačnosti je pa tako, ni dorečeno, da je to brezplačno. Postopek nikoli ni brezplačen, nekdo mora za to plačati. Torej, pri nas je tako, da je neka taksa simbolična, ki pa je tudi deloma ali pa skoraj v celoti oprostimo, če stranka izkaže nek dokument z nekim dokumentom, da je v neki hujši stiski, kakorkoli, ne, gremo seveda na roko. Jaz postrajam, da plača vsaj par evrov, vsaj 5 evrov recimo, zato gre za psihološki učinek, da je to naše delo nekaj vredno. Mi delamo ure in ure, dneve in dneve, da končamo en postopek in to več ljudi. In če je to kar tako, potem je tudi odnos teh ljudi včasih zelo aroganten. K sreči so taki primeri redki, ne? Ampak gre predvsem za psihološki učinek. Vsaka stvar nekaj stane. In mi tukaj v Ljubljani, pravzaprav in v Sloveniji, praktično delamo že tako in tako brezplačno, duhovniki, te postopke, ki pa so včasih res dolgotrajni in trajajo od enega leta do leta pa pol, zdaj včasih so trajali tudi 2 leti, recimo, da smo prišli do enega zaključka. S tem, da tečejo seveda mnogi postopki istočasno, da delamo tudi še druge stvari zraven, ne? Tako da ni samo en postopek, ki bi toliko časa trajal. No, zdaj, se pravi, imamo to poenostavitev postopka, po drugi strani nekateri govorijo tudi o tem, da se recimo nekako širi seznam razlogov za neveljavnost. Se pravi, imamo vse te institute, to poenostavitev, ampak po drugi strani pa še vedno rečemo, ampak sej res Jezus to rekel, ampak če pa res ne gre, pa ima to vseeno lahko obhajilo. In to je mogoče ta argument, ki nekako prihaja iz strani teh tradicionalistov in ga je vendarle treba resno vzeti. Ja, torej gre za nek, bom rekel, nek strah tudi, ne. Tradicionalizem je tudi nekaj pozitivnega, tudi ko gre za spremembe. Papež Frančišek, ko je napovedal te spremembe, ki smo govorili na začetku, je tudi, se pravi, zvestoba tradiciji eno prvih načel. Papež ne želi zdaj vse spremeniti pa to, kar je bilo. To je temeljna predpostavka, izhodišče je zvestoba tradiciji. Ampak ne zabetonirano, ker če bi bila taka tradicija zabetonirana, potem bi bili mi še vedno v apostolskih časih. Tako da cerkev je, bom rekel, živa, ker je Sveti Duh v njej, Bog deluje v njej. To pomeni, je tudi s tem, da to je umetnost, da hkrati ohranja tradicijo in zvestobo evangeliju, istočasno je pa nekaj novega, ker je Sveti Duh, je vedno tudi novost in se tudi na nov način prilagaja konkretnim razmeram s tem, da ohranja neko zvestobo evangeliju. To je zdaj tista velika umetnost, kako to razumeti. To je tisti, bom rekel, kamen spotike. Tudi, zdaj, absolutno vztraje, to ni mogoče, tega ne moramo reči. Da je vse treba spremeniti, spet tudi ne drži. Se pravi, katera je zdaj tista srednja pot? To je pa stvar refleksije in molitve k Svetemu Duhu, skupaj z vso cerkvijo, da bi odkrili, katera je nova pot. Ker vemo, tako kot je, ni v redu. Papež pravi, treba je nekaj spremeniti, treba je vrat odpreti, treba je spustiti noter Svetega Duha, treba je videti, kako Bog gleda na nas, ne samo kako mi gledamo, kakšen je Božji pogled na človeka, usmiljen, ljubeč, sprejemljiv. To ne pomeni, da je kar vse ok, to vsak lahko naredi kar če, ampak Bog je usmiljen. Kardinal Kasper je napisano knjigo o Božjem usmiljenju, eno edinstveno knjigo, ki je tudi v slovenščino prevedena. Torej, kako to razumeti v konkretnem primeru, v konkretnem življenju, s tem se duhovniki ukvarjamo na konkretnem župnijskem delu, recimo v spovednicah, v osebnih pogovorih, ko nam ljudje zaupajo in o tem razpravljamo, iščemo rešitve, kako bi, Mogoče
No, hočem povedati malo, ta stoletni vzorec bitke med rigoristi in laksisti ne, se tudi zdaj pojavlja. In seveda, jaz, tako kot ste dobro rekli, jaz dobro razumem te argumente tradicionalistov. Njih je dejansko strah, da bomo spustili neki idejni relativizem v cerkev, ne? Da bomo vse zrelativizirali. V protestantskih okolju, kjer so to spustili, so se razbili na prav faktorje. Relativizem ne gradi, relativizem razbija. Ne? Tudi eno skupnost, ne vem, že prometni režim na cesti, tudi tržaški, če rečemo vsak naj vozi tako, kot se mu zdi, je kaos. Ne? Torej, to je ta njihov strah in ta strah je treba vzeti v obzir. Po drugi strani pa oni, ko rečejo tradicija, jaz sem velikokrat v polemiki z njimi na Twitterju in tako, ko oni rečejo tradicija, v glavnem mislijo tridentinska tradicija. Obstaja pa še samostanska srednjeveška tradicija, obstaja še patristična tradicija iz antičnih časov. Ne? Apostolska tradicija. Apostolska tradicija. In drugi Vatikanski koncil, ki je bil tako napreden, ne bi bil možen, če ne bi zakopal v tradicijo in poiskal neke mrtve tradicije in jih oživel, kolegialnost škofov, ne, iz antike. Tako, torej, vedno tudi človek, če ima osebno krizo, bo se malo vprašal, kaj pa je moj stari ata rekel. Ne, bo šel malo iskati v tradiciji odgovor, da reši to krizo zdaj. In podobno ravna tudi cerkev. Ne smeš pa zapasti v tradicionalizem, v smislu, da je pa tradicija potem postala pogoj za pravilnost ravnanja. Ne? Da samo, če je v skladu s tradicijo tako in tako, potem delamo prav. To pa tudi ni prav. Pa še pomembno je tudi, kdo interpretira, kaj je prav. To ni en človek. Tudi papež sam v bistvu, ne? Čeprav je vrhovni poglavar, vedno, ko nekaj izreče ali interpretira, v bistvu je to v soglasju z vsemi škofi, ponavadi. Ne? In tudi en škof sam ni tisti, ki bi pravilno interpretiral. Gre za cerkveno učiteljstvo kot celoto, ki pravilno interpretira nauk. Kaj je nauk cerkve? Tako da vse spremembe, ki se dogajajo, tudi tako na sinodalnost, ne, da skupaj razpravljamo, gre v to smer, da bi skupaj odkrili. Tudi če je papež najvišji poglavar, on se čuti obvezanega ali nekako čuti dolžnost, da se v tem posvetuje, da sliši, kaj pravi duh cerkvam po svetu. Gospod Bahovec, takoj vam bom dal besedo, sam še eno pod vprašanje postavim. Zdaj, ravno to, se pravi, nekako iskanje nekega konsenza in mogoče, se pravi, ta nejasnost Amoris Laetitia glede določenih vprašanj, skrbi neke bolj, recimo, mogoče apokaliptične opazovalce v tem smislu, da ravno ta prostor, ne, za razpravo, to, kar smo tudi že na začetku rekli, omogoča zelo veliko različnih interpretacij in tako kot je prej gospod Cestnik rekel, spravi nek ta idejni relativizem, lahko vodi v kaos ali pa mogoče v schizmo. Ne. Vemo, da recimo po drugem Vatikanskem koncilu so določene skupine, recimo družba Svetega Pija, ne, odhajale zaradi manj ključnih stvari. Potem je tukaj še odnos nacionalnih cerkva. Zdaj mogoče so Nemci tisti bolj pripravljeni take stvari sprejeti kot, ne vem, mogoče Poljaki. Zdaj, na kakšen način vi gledate to napoved schizme, tako rekoč in... Ja, mogoče dve stvari vodova, ne, preden se specifiki, ki je zelo pomembna. Se mi zdi, da odgovor bo mogoče reči, ko razumemo veliko, torej med tradicijo in tradicionalizem je prepad. Tradicija pomeni, vsaka mlada žena, ki želi ohraniti tradicijo, bo potico spekla na svoj način. Not bo veliko stvari, ki so trajne, ampak tradicija treba vedno znova roditi. In rojevanje pomeni upoštevati čas, upoštevati prostor, sploh zdaj v globalnem svetu. Torej, tradicija je nekaj živega. Živa tradicija je tista, kar je to, kar je prej bilo rečeno, rodil koncil. In ta živa tradicija sega do apostolskih časov, prva stoletja. Ne. Strah teh, ki so tradicionalisti, je pa oblika. Oblika pa ni nekaj živega. Jaz sem bil v muzeju, kjer je živel kardinal Newman, ne. Velik človek, izjemen človek, ne. Ampak oni so tradicionalno ohranili vse, od pohištva do knjig. To je mrtva stvar, to je muzejska stvar. In tukaj je zdaj vprašanje, ali je cerkveno sporočilo, ki ima tradicijo, nekaj živega in rojeva življenja,
življenje se pa spreminja, ali je tradicija zgolj neka oblika in potem seveda legalisti, ne, pravniki oziroma zunanji obredniki ohranjajo svoje oblike, kot so bile. Ampak vse tudi pred Tridentinskim koncilom je bila druga oblika, torej Tridentin sam ni ohranil tradicije 12. stoletja, ampak je zelo močno spremenil. In tukaj zdaj pride temeljno vprašanje. Konec moderne dobe pomeni iskati način, ki je drugačen. Ne? In tukaj pride zdaj to vprašanje. Jaz mislim, da velike koncili, in to je gotovo en največjih koncilov, to je velik koncil po 4 letih, ene par koncilov je bilo v zgodovini cerkve tako pomembnih, ne, so vedno v sebi nosili in v zgodovini so bili potem taki spori. Zakaj? Ker ni čisto samoumevno, da pride do konsenza. Ne. Ni čisto samoumevno, tudi družbeno gledano. Ne. Poglejte, spori so tudi v idejnih skupnostih, ne samo v cerkvi. Ne. In kaj je bilo v komunizmu? Se vemo, kaj je naredil Stalin. Ne. Torej, nekaj spora bo najbrž ostalo. Vprašanje pa je, kako poiskati pravo pot. Ne? In recimo iz pravoslavja, ki ni propadel, ne? Pravoslavni bizantinski svet ni kot zahodni rimski imperij propadel, ampak je šel eno pot in ki je nečisto gladko, ampak vendar je nadaljevanje rimskega imperija, ampak tam so bili hudi boji, ki so trajali stoletja. In vsaka taka velika sprememba nujno v sebi nosi konflikte. Kako se bo iz tega išlo, je veliko vprašanje. Ne? Veliko vprašanje je, ampak mislim, da se počasi cerkev zaveda, da prispevek teh 3 oziroma 4 velikih skupin krščanstva, tudi glede zakonske zveze, razumevanja tradicije in vprašanja relativizma, ne, ki je zlasti v protestantizmu zelo pereč, torej izgube središča, bomo rešili skupaj. Ne? In ne gre za 2 poti, gre za 3 poti. Tukaj zadaj je sinoda jasno pokazala, da nista 2 poti. Ni pot, ki je zelo konzervativna in pot, ki je zelo liberalna, se pravi pot kolektivnosti kot kolektivizma in pot relativizma in individualizma, ampak je vprašanje, ali je pot skupnosti, pot, ki je pretiran konzervativnost in pot, ki izgubi središče. In ta papež že iz argentinskih časov, ta papež nima rad ne marksizma, ne liberalizma. Zakaj? Ker marksizem podaja kolektivistično idejo, kjer ne gre za zbor, ampak gre za kolektiv pod neko nacijo, razredom. Liberalizem podarja pa posameznika, brez medsebojnih vezi. Ta papež podarja pa ljudstvo, torej kolektivnost kot skupino, ki ima identiteto, ki skupaj razvija in skupaj prispeva k rešitvi. Ne? Kako se bo rešil glede mnogih stvari, je najbrž vprašanje še par generacij. Ne? Ker premik je tako velik, da ni pričakovati, da bi en papež lahko naredil vse poteze. Mislim pa, da prav z potezami, ki so za časa tega papeža, so nekatere stvari, ki so nadaljevanje Benedikta in pred njim Janeza Pavla II. In že prej od Janeza 23. naprej dobile potezo, ki se ne bo več dalo ustaviti. Se ne bo več dalo ustaviti. To je mogoče. Mogoče še kakšne zaključne misli na to temo? Ja, jaz bi rekel, tudi kar se tiče te amoris laetitia, da gre v bistvu za veliko spremembo paradigme, če tako rečemo, oziroma miselnosti. Prej je bila zelo pomembna, rekel, cerkev kot inštitucija, nauk, ne? Zdaj pa papež vzame v obzir ali pa je osredinjen tudi na konkretnega človeka, ki je takšen kot je, ki ni popoln, ki je v stiski, ki je mogoče ločen, mogoče ne more kot Hajilo, ki je veren, pa ga to boli, recimo. Ne? Se pravi, ali pa v primeru, ne vem, spolnega nasilja. Se pravi, en človek je pomemben v cerkvi. Prej včasih se zdelo, kot da enega kar odpišemo, ne? To je kolateralna žrtev, če en pač ni zadovoljen. Zdaj pa papež želi slišati vse, ne? Ker ranljivost, ranjenost, vsak od nas je v bistvu ranjen. Po grehu, po izvirnem grehu, kot človek, ki je nepopoln. In neka ranjenost je pa sestavni del življenja in to vzamemo v zakup. Se pravi, to ne pomeni, da smo zdaj nezmožni nečesa narediti, tudi zakonska zveza je vedno nekaj ranjenosti na obeh straneh, ampak kljub temu je zakonska zveza ali pa zakrament svetega zagona lahko nekaj in je nekaj zelo velikega in lepega, tudi v človeško gledano in tudi zato, ker je Božja ustanova. Na kratko, prihaja do velike, kot imamo tudi v naslovu napisano, spremembe v teološki paradigmi. Če bi rekel tako, no, torej, v srednjeveški teologiji je usmiljenje bilo ena izmed božjih lastnosti. No, zdaj pa je to usmiljenje razumljeno vedno bolj kot božja definicija. Zdaj pa bi mogoče še nekako sklepnemu delu pogovora o
nauku in sicer vrnil bi se k nečemu, kar ste že vi, gospod Bahvec, omenili, in sicer cerkveni socialni nauk, no, posredno, se pravi z nekim odnosom do marksizma in liberalizma. Zdaj, recimo, sploh bolj neki množični mediji pogosto oziroma imajo zelo radi ta aspekt papeža Frančiška kot antikapitalista. Ampak vendarle, če malce pogledamo recimo določene dokumente, ki predstavljajo neko jedro cerkvenega socialnega nauka, se pravi recimo že od papeške okrožnice Nove stvari, Rerum Novarum, je zelo močno prisotna neka kritika liberalizma, potem tudi naslednja okrožnica po 40 letih močno govori, se pravi, o neki pravici delavcev do združevanja in tako naprej. Tudi kasneje po drugem Vatikanskem koncilu, Popularum Progressio in tako naprej. Zdaj, recimo, en dokument, na katerega se lahko naslonimo konkretno glede papeža Frančiška, je gotovo okrožnica Hvaljen moj Gospod oziroma Laudato si. Kaj novega prinaša v razmerju do teh prejšnjih? Družbeni nauk cerkve v tem kontekstu, se pravi v sodobnih časih, konec 19. stoletja, kot ga je bil zapisan, in kasneje je sestavljen mogoče dobro omeniti 4 temeljne zadeve. Prvič, gre za to, da ima človek dostojanstvo. Kot oseba ima vsak človek dostojanstvo. Drugič, obstaja v družbi nekaj, čemu reče skupno dobro. Torej, to skupno dobro je tisto, ki je družba pri tem participira v celoti. In ne more eno zunaj postaviti ga kot neko idejo v nasprotju z vsemi kolektivnimi idejami, ki so imeli idejo Rousseauja in tako naprej. Tretja stvar je solidarnost. Torej, ljudje smo povezani in dobiček zame ni zame. Dobiček, če je tisti, ki ga dobim, da ga delim z drugimi. In četrta stvar je tako zvana subsidiarnost, ki preprosto pomeni, da različne ravni družbe, od družine preko lokalnosti, pa civilnih združenj, če temu rečemo gibanj, občin in naprej, imajo svojo odgovornost za tisto območje, kjer so odgovorni. In ne gre samo za državo in posameznika. In tukaj zadaj je cerkev čisto identično naredila, ker je recimo Durkheim v sociologiji postavil. To, kar se je zgodilo s francosko revolucijo, je bilo za Durkheima, ki je bil agnostik, tipičen francoski mislec, pošastno. Zakaj? Med veliko državo in posameznikom so bila izbrisana območja družbe in potem taka država postane sociološka pošast. In zato se je zauzemal, zato so se delavci lahko združevali v sindikate in strokovna združenja glede dela, glede kulture pa tudi. To je tista osnova, da se v moderni dobi to vmesno področje zapolni. In ključna stvar družbenega nauka je, da to vmesno področje ima vir za življenje. Torej, ni samo posameznik in država, ampak to vmesno področje, ta združenja so in ekonomsko, in kulturno, in kar se tiče vzgoje in prostega časa, ključna za življenje ljudi. Recimo, pogledajte, ekološka gibanja. Brez države, samo država, posameznik ne gre. Združeni na lokalni ravni in širš se pa da kaj premakniti. To je bistvo družbenega nauka cerkve. In tako je glede vprašanja dela. Imamo v Sloveniji dva močna lika, Janez Evangelist Krek, 100 let dobrih dni nazaj, ker je umrl. On je bil takrat tisti, ki je videl, kaj pomeni družbeni nauk cerkve, seveda konkretne situacije težkega obdobja. V tistem času se je 200 tisoč Slovencev izselilo iz domovine, več kot 200 tisoč. In je ponudil eno rešitev, ki znotraj kapitalizma gotovo ni rešitev kapitalizma. Ampak ni zoper kapitalizem. Ampak skuša oblikovati neko sožitje, torej zadruge, recimo posojilnice, da je prvi vir tisti krog ljudi. Poglejte, če se mi skupaj zberemo in nekaj organiziramo in ustanovimo neko podjetje, neko zadrugo, to je isto, kot je sodobno pospeševanje podjetniškega duha. Torej, ne država ne reši ali pa prosim, ne trg ne reke, ampak ta tretji vir. In to se potem kasneje razvija, recimo druga taka velika slovenska oseba, ki je bil bolj pa intelektualec, je bil Andrej Gosar, ki po vojni, vemo, ni smel objaviti praktično ničesar, kljub temu, da je bil vir Kardeljo, Kardel je potem malo to spremenil, seveda, ampak si je prizadeval prav za to, da, recimo, čisto preprosto, če je dobiček dobila tovarna, potem so pri tem dobičku udeleženi vsi, ki so temu prispevali, ker je zoper kapitalizem.
v tej obliki, kot prevladuje, ne? Ampak premik znotraj kapitalizma. Po drugi strani pa tudi ni to socializem, zakaj? Ker se spodbuja iniciativa ljudi in prvih okolij, ki so blizu. Papež Frančišek je tukaj, potem mogoče treba dodati, da je velik korak glede družbenega nauka cerkve, velike korake v bistvu storil Janez Pavel II. Ne? Ampak tam je nastala ena zanka, mogoče kasneje o tem. Papež Frančišek je pa tukaj izjemen, zakaj? Ker prihaja iz okolja, kjer je velika večina ljudi revnih. In ti odgovori družbenega cerkve, ki so nastali v Evropi, enostavno ne dajo odgovorov. Tam to ne pomaga. Jaz sem bil v Latinski Ameriki za samo tistih par tednov, ne, in sem srečal te revne ljudi. Ne. Na ta način lahko v eni družbi, ki je razvita, ne, lahko marsikaj narediš, v tisti družbi pa ne gre. In je pozornost usmeril na to, da je treba posebej prisluhniti najbolj ubogim. Ne. To je tako zvana ta prednostna odločitev za uboge in slišati njih glas. Medtem ko zahodna družba, kot je rekel en sociolog v 90-ih letih v Ameriki, je rekel, Amerika nima več srednjega sloja, pa višjega sloja, pa nižjega sloja, ampak ima nadrazred, ima razred, ki ga je strah za službe. Poglejte, že desetletja v ameriški družbi srednji sloj gre počasi. Nadrazred se zdigne in razred, ki se ga ne posluša, so postali podrazred, niso več ubogi, ampak enostavno to jih ne zanima. In papež tukaj zadevo obrne, v zadju je čista zvestoba tem temeljnim potezam družbenega nauka cerkve. Eno stvar je pa dodal, ker je tako že živo skozi desetletja v Argentini, posebno pozornost do zdravstva, ker je v bistvu Laudato Si. In tukaj je veličina tega papeža, da je Laudato Si, torej to encikliko, bi lahko rekel ekološko, sestav integrirano. Tam je prostor ekonomistov, meteorologov, naravoslovcev, tistih, ki so vzgojitelji, zelo duhoven prostor za vse ljudi, je en del te okrožnice, in za verne, ki verjamejo v stvarnika, in za kristjane. Ne? In sem slišal od nevernih ljudi, ker sem malo o tem pripravil eno par srečanj, oni so še bolj navdušeni kot mnogi verni. Zakaj? Ker to je živo vprašanje. Družbeni nauk cerkve želi odgovoriti na živo vprašanje človeka. V tistem času, vse veste, konec 19. stoletja je vprašanje divjega kapitalizma bilo, kasneje je bilo vprašanje kolektivnosti in želi odgovoriti na izzive časa. Ne. Tukaj je veliko vprašanje, mogoče to, ko sem prej omenil, vprašanje dejansko kapitalizma. Ne. Zagotovo je treba nekaj priznati. Kapitalizem ni nujno način gospodarstva, ki bo stoletja obstal. Vse prej kot to. Ne. In gre za vprašanje, kakšen kapitalizem. Socializem se je pokazal kot šibek, ker ni dal ekonomskih odgovorov in se na nek način sesul vase. Lahko se bo sesul vase tudi kapitalizem, če bo povečeval socialne razlike in gre zelo v to smer. Ne? In če ne bo upošteval te iniciative ljudi. Prednost kapitalizma pa je, da pospešuje iniciativo ljudi. In zlasti ameriška kultura, ki je zelo združevalna, ker tako se je Amerika širila, ne? Svetlu del Amerike je to, da se ljudje zberijo skupaj in vprašanje rešujejo, ne zaradi države ali pa zaradi nekoga, ki ima močno moč v smislu denarja, mecen, ker je način, kako Francija pa Anglija rešujeta probleme, ampak da se skupaj zberijo in si pomagajo. Ne? In v tem oziru je verjetno šel Janez Pavel II in imel očitno svetovalce, ki so malo preveč poudarjali, da kapitalizem sam po sebi že rešitev. Kakšen kapitalizem, to je vprašanje. Ne? Zaenkrat drugega modela ni, ne? In je treba najti znotraj kapitalizma način, ki zdrži. In to več, kot so liberalni mislici, kot Rawls rekel. Rawls je rekel v tem smislu, se pravi znotraj sekularne liberalne misli, ki nikoli ni bila pozorna v smislu solidarnosti do drugih, da je treba imeti posebno pozornost do teh, ki so neuspešni, ker ni bilo tipično za liberalno mislo. Treba je iti še korak naprej. Ne? Treba je iti korak naprej, ne samo, da je treba imeti posebno pozornost, ampak papež v smeri, v skladu s tem, kar je tipična teologija kulture, ne? Treba je te ljudi poslušati in biti njihov glas v javnosti, ker njihov glas se ne sliši, in pomagati, da bo iz lastnih virov, s pomočjo, ki je pač tudi potrebna, nekako začeli oblikovati rešitve. In Slovenci bi tukaj bili lahko in veseli in ponosni. Zakaj? Ker točno tako dela naš Pedro Opeka, oziroma Petro Opeka z ubogimi. Ne? On ne podpira ubogih v smislu kar tako, ampak jim da delo, da se dvignejo, ampak s tistim delom, kar te može in ženje počnejo, ne bi mogli preživeti. Zato ima tudi podporo, da razliko pokrije. Ne? In to je bistvo družbenega nauka cerkve.
da človeka vključi v delo, razliko znotraj enega sistema, ki ostaja pri najbolj revnih, je treba pokriti. To je pa solidarnost, to je pa občutek skupne pripadnosti. Ne? Mogoče toliko. Zdaj, mogoče, gospod Cestnik, če se spet navežem na to quadragesimo anni, se pravi to krožnico, pa nekako to afirmacijo sindikatov in tako naprej, pa tudi glede na to, kar je gospod Bahovec rekel, se pravi katoliško socialno gibanje, potem Gosar, Vekoslav Grbič in tako naprej. Kje smo danes s tem? Mislim, a je ta Laudato si, je bilo to navodilo pastoralnim delavcem? Šla v slovenskem prostoru tiho mimo. Ne, žal, tudi zaradi tega, ker so prevajalci zamujali, ko je ves svet debatiral velika ekološka strateška vprašanja, ki jih je navrgal papež Frančišek, smo tisti, ki poznamo jezike, to lahko sledili, pa se mogoče vključevali prek socialnih omrežij, večina slovenskih kristjanov pa je čakalo na prevod in potem je že bilo v svetu malo že usahnilo. In Laudato si je šel okrožnica o varovanju stvarstva, ki je enkratna, ki je naslovljena na vse ljudi sveta, je šla mimo. In še pred kratkim lani sem še imel dogovor, recimo eno izobraževanje za redovnice, za nune sem pripravljal, ne, in sem jim predlagal, da bi Laudato vsi šli skozi, ne, da bi jim pripravil predstavitev pa ključne probleme. In je bilo dogovorjeno in potem 2 tedna prej so pa me klicali, da ne bi tega imeli, ker to pač z nunami nima kaj skupnega, to je ekologija. Ne? A ste vi recimo Farane poslali na shod za podnebno pravičnost, ki je bil pred kratkim? To so tile, bi rekel, ti shodi, ki so medijska smetana in tak. Mi imamo redno čiščenje jarkov, ne, sodelujem, župnik je vedno notri v jarkih 2-krat, ker sem še kot scout, potem še enkrat, eno soboto v jarkih in vsako pomlad čistimo in so se nam raki jelševci začeli v vas na Frankolovo vračati. Tako da je po dolgih letih, pa smo tudi načrtno delali na tem, da bi se rak vrnil, ne, tam je ena vasica, Rakova steza se je reče. Hočem reči, v tej smeri kot župnik na terenu delaš. Jaz sam nekih velikih zaupanj v medijsko-politično silno spedenane shode nimam, no. Ker ko se kamera ugasnejo, se ugasne tudi duh dostikrat, ne. Dostikrat potem, ne samo povem, tisto je bilo medijsko zelo razpito, upor mladih, ne, zaradi podnebja se je govorilo, čez 14 dni smo imeli v občini Vojnik čistilno akcijo in je zelo malo mladih sodelovalo, zelo malo. Ena punca, 13-letna, je sodelovala prav v vasi Vojnik in je bila edina med mladimi in njen problem je bil, to so mi povedali tisti, ki so z njo čistili smeti, da je ne bodo imeli za norca sošolci, ne. Viš, to pa tista realna ekologija, ko kamera ugasnejo. Zato pa jaz pravim, jaz kot terenski človek, ali kot župnik, no, sem za to, da delaš v malih korakih v resnici, ne. Obenem pa seveda, tako kot papež ti da en dokument, eno strategijo, eno filozofijo pristopa, eno filozofijo razmišljanja. Jaz bi jo označil zelo preprosto. Papež je stvar povezal socialno, ekološko in kulturno vprašanje in duhovno vprašanje v eno. In vzgojno. In ekologijo. Vse je v eno, to je eno vprašanje. On pravi, krik zemlje in krik revežev je isti krik, ne? In to je veliki korak naprej. In tudi duhovno vprašanje. Mnogi bi se borili proti kapitalizmu, ne bi pa se borili proti razvajenosti. No, če ti hočeš proti kapitalizmu in vsemu, kar pomeni kapitalizem za svojo to potrošniško ihto boriti, potem se moraš tudi malo asketa znati narediti, no? In se malo čemu odpovedati, ne? In biti malo bolj preprost. To pa mnogi ne bi. Torej, vprašanje je tudi vzgojno in duhovno. In to papež zelo dobro v tej okrožnici vse zveže. Če mogoče še vas, gospod Sej, kako pomemben je cerkveni socialni nauk danes, čisto v kontekstu slovenske cerkve? Recimo naši misionarji pridejo na obisk k nam domov v Slovenijo, v domače kraje, pa pripovedujejo. Ko sem bil še v semenišču študijski prefekt, smo imeli vsako leto kakšnega misionarja na obisku, recimo z Madagaskarja, in eden od njih povedal, zdi se, kot da smo šli nazaj, recimo v misijonskih deželah, da ni napredka. Jaz sem bil sam po 30 letih v Makedoniji na obisku, slučajno na nekem romanju, in sem šel pogledati tiste kraje, kjer sem pač bil vojak jugoslovanske armade. Se mi zdelo, da je dežela stagnirala. Kar se tiče varovanja
človekovega dostojanstva. Vemo, da papež Frančišek zelo poudarja spoštovanje vsakega človeka, dostojanstvo. Imamo občutek, da gre čas v Evropi, v globalnem smislu nazaj, v smislu, da je človek vedno bolj izkoriščen, da je vedno manj vreden, da je samo še številka, da neka podjetja za človeške vire niti več ne rečejo za delavce. Pravi, niti že poimensko se distanciramo od tega, da ljudje nimajo zavarovanja, nimajo bivališča vrednega človeka, da delajo kot neke vrste stroji. In ko umrejo tam nekje na nekih gradbiščih, noben ne ve za to sploh. Skratka, gre za poziv, da bi resnično v vseh teh dokumentih, ko govorimo tudi o varovanju stvarstva ali drugih socialnih dokumentih, gre za to, da je človek središče, se pravi, je izhodišče. Ko pomislimo na kakršnekoli spremembe, pomislimo na človeka, ki ga to zadeva. In da je človek Božja podoba, da človek ni stroj in da ni dovoljeno človeka izkoriščati za kakršnekoli namene. A je cerkev še sposobna biti socialna sila, oziroma v drugih besedah, a se lahko krekovstvo vrne? Ja, cerkev je v bistvu neke vrste glas. Cerkev ni v bistvu konkretno zadolžena zdaj, da neke konkretne spremembe recimo naredi, recimo očisti cel svet ali pa tako. Lahko pomaga pri tem, seveda. In papež se v svojih dokumentih ali pa nauk cerkve se dotika vseh ravni življenja, ker evangelij ne pomeni, da jaz mislim nekaj v glavi, neko pobožno misel do Boga. Evangelij pomeni konkretno življenje, pomeni naše odnose, pomeni naše delo, probleme, družine. Spravi, je prepleteno z vsem tem, kar mi živimo. Tako da cerkev ima poslanstvo, se pravi duhovno poslanstvo, opozarjati, spodbujati, predlagati, ne more pa, ni pa poklicana, da vse to dejansko izvede, zato imamo druge organizme, ampak skupaj, kot smo slišali, solidarnost, subsidijarnost, da vsak pogleda, kaj lahko naredi, na višji ravni, na nižji ravni. Tudi v cerkvi ne čakamo zdaj, kaj bo papež naredil ali pa kaj bo škof naredil, župniki sami vemo, da moramo nekaj narediti. Očetje družinski tudi veste, da imate svoje poslanstvo. Lejte, tukaj se mi, da je zelo pomembno se zavedati tega, cerkev ni samo hierarhija. Da je med hierarhijo in laikom bil določeno, ko bi rekel, nesorazmerje glede pomembnosti, to je zgodovinsko dejstvo, ampak to ne pomeni, da to bo tako naprej. Jaz mislim, da vprašanje, ali bo cerkev glas, je vprašanje tega, ali bo prišlo do ene spremembe, tudi konkretno v Sloveniji. V Sloveniji se zdi, da se zelo trudimo za status quo. Je vseeno v katerem področju, čisto vseeno. In nekako nimamo poguma. Biti glas pomeni pa sprejeti pogum. In če bo slovensko krščanstvo, ne samo kleriški, ampak laiški in kleriški del, se premakne v smislu poguma in ustvarjalnosti, potem ima cerkev vse potencijale, da to je. To je vprašanje privolitve, ampak ne samo privolitve enega škofa ali škofov ali duhovnikov, teologov ali kaj, ampak privolitve cerkve kot celote. Ker ni več tistega časa, da bi se rodil v Sloveniji en krek, ki bi uspel za sabo povleči. Sicer pa dobro veste, krek je zato bil velik, ker ima za sabo ljudi. Tudi recimo veliki ljudje, kot so Nelson Mandela ali pa, če veste, Gandhiju ali pa Martinu Luther Kingu, torej, ki so premaknili kulturo, civilizacijo v bistvu, v Ameriki, v Indiji. Oni so bili močni, ne ker so bili močni voditelji, ki bi jim sledili, ampak ker so uspeli prisluhniti ljudem, priti do srečanja in potem ljudi v smer, da so v bistvu se oni izpostavili, ker zadaj stoji skupnost. In bistvo prihodnega izziva je, da se cerkev kot skupnost, ki ima voditelje, ampak ki ima tudi zadaj laike, pogovori in spregovori. In papež Frančišek točno to se mi zdi želi narediti, ker je pa velika sprememba mentalitete za tiste, ki so zelo konzervativni ali zelo tradicionalni, ker to je način, kot so bila prva stoletja, po 12. stoletju, 13. stoletju pa tega več ni bilo. Zame bi rekel, problem je renesančna cerkev, ne srednjeveška cerkev. Ja, zdaj materijala za razpravo je seveda tukaj še ogromno, ampak čas terja svoje in 1 ura in pol minje hitreje, kot se zdi. Ob 16. vas vse lepo vabim v Švicarijo, kjer se bo seveda tako naše goste, kot pa predvsem tudi vas, poslušalke in poslušalce, na Švicarijo ob 16. Kjer bo dogodek o zdravstvenem zavarovanju, moderiral bo Jure Plaskan, vse to pa seveda poteka v sklopu dogodkov Novinarstvo in institucije, ki jih ob 50-letnici Radia Študent pripravlja aktualno politična redakcija.
Jaz se vam, spoštovanim gostom, najlepše zahvaljujem za prisotnost v studiu in za dobro debato. Tudi vam hvala. Hvala lepa. Hvala.